Sem Katja, fotografinja. Fotografija je bila od nekdaj moja največja inspiracija in fotoaparat večni sopotnik. Skupaj sva raziskala že velik del sveta, a se vedno vrnila tja, kjer se je najina skupna pot začela, pod Julijske Alpe. Od nekdaj sem si želela, da bi te razglede lahko delila z drugimi ljudmi in jim dala priložnost, da doživijo to, kar občudujem jaz. Zato sem ustvarila doživetje vodenih fotografskih tur. Na fototurah se ne posvečamo samo tehniki fotografiranja, temveč želimo predvsem spodbuditi kreativni proces. Narava nam ponuja res neomejene možnosti izražanja, le vzeti si moramo čas zanjo in se jo naučiti opazovati.